pa je prišel čas za prsa rame. Verjetno moj najljubši dan, to ali pa hrbet. Ja. Začel bom z incline Smith Machine bench pressom, kar je po moje najljubša vaja od vseh. Ja. Prsa rame, oziroma pač prsa, no. Najraje začnem z incline Smith Machine bench pressom. Absolutno svetovna vaja mi je. Odlična stabilizacija. Jaz navadnega bench pressa, pač z barbellom, ali pa incline bench pressa z barbellom nikoli ne delam, ker veliko bolj nestabilno mi je. Za rame mojim ramem ni ravno všeč. Tako da ja. Tole je kar. Zdaj, kar se treninga prst tiče, pri vajah ne kompliciram ravno. Večina časa delam 3 vaje. To je, prvo je neki incline pressing movement, drugo je ponavadi še en pressing movement, najrajši neki flat, a ne, tretji pa neka vrsta flya. Ponavadi največkrat na back decku. Tako da bi rekel, da 80% časa delam te 3 vaje. Zdaj mešam tudi vsake toliko časa kable, kar zapašejo po nekaj časa, ne. Tisti so malo bolj high volume. Ti pressing vaje pa so, jih ponavadi delam kar dosti težje, a ne. Tako da ja. Ugh.
tale zadnji rep je bil kar konkreten. Mislim, da sem končno začel nazaj uživati v treningu prsa ram. Imel sem zdajle nek tak period, kjer mi ful ni bilo za delati prsa rame, ne vem, ko je bilo, nisem užival sploh v njih. Sem pa izredno užival v hrbtu, treningu hrbta, še zdaj. Ko sem končno odkril tiste mind-muscle connections, to se mi je tako, da bi se mi tretje oko odprlo. Ampak ja, zdaj pa počasi spet nazaj sem začel uživati v treningu prs. Drop set. Bolj redko delam jaz drop sete. Smith mašini. Razlog za to redkost je, ker mičkam traja, da si daš te plate dol, tako. Gremo zdaj na en flat machine press. Tale mašinca mi je pa izjemno dobra. Eden od boljših chest press mašin, moram priznati. Mogoče edina mala pritožba, ki jo imam pri tele napravci, je, da
je tale grip, oziroma pozicija rok je mogoče za mene mečkan preširoka. Višina je idealna, a ne. Mogoče mečkan preširoka, kar dosti čutim front delte. Zdaj, lahka bi tudi, a ne. Takle primo za tele ročke, sam to pa spet ne ustreza mojim mravam. Ni glih ugodno, ne. Lahko tudi načinoma tule spodaj, zato pa se mi zdi, da še bolj front delta obremenjuje, ne. Ampak, ja, bo pa za zdržati, no. Okej, naslednji set bom mečkan lažji. Drop set, ajde. Danes se mi lušta malo high volume. Okay. Gremo na ene flye. Okej, čeprav sem na začetku rekel, da rad delam na peg decku flye, mi tale peg deck, ko je tukajle, ni tako všeč. Jaz sem tak borderline hobit, a ne, in je enostavno malo prevelika mašina za mene. Imam idejo, kako bi jo lahko izboljšal, malo adaptiral, to bom po moje drugič naredil, ampak na konec konca je tole tudi flying movement, neka vaj za razteg, pectoralis mišic, tako da ja, mečkan višji rep range.
Tukaj bom šel mečka nižje. Malo me je matrala zdajle stabilizacija. Tako da, takle meni zdaj mogi biti malo boljši. Ok, prejšnji kot sem jaz malo posral, se me ni najbolj videl, pa zdajle bi mogli biti malo boljši. Zadnji set, še po mojem drop set. Servus. To je to, kar se prst tiče. Zdaj, preden grem na rame, bom še hitro en pulse down naredil. Zdaj, ko imam prvič po dolgem času končno spet napumpana prsa, upam, da en hiter pulse down ne bo tele nobenega motil. Da, ja. Mislim, da mi samo še tak spodnji del prs malo fali. Ja.
Dejansko se nikoli nisem v ogledalo pogledal na pumpan, teda to je še prvič za mene, teda nič. Gremo na rame. Zdaj rame. Kar se tiče ram, delam jaz iz principa za prvo vajo 90% časa na pec decku rear delt fly, ker v prejšnjem fitnessu sem jih takoj, ko sem končal z pec deck flyem za prsa, ker je bila taka izjemna gužva pa in čist zmeri bila pec deck mašina zasedena, sem takoj po flyih šel kar za rear delte fly delat. Tako da ja, gremo jih par narediti. Ok, mogoče sem malo pretiraval. Gremo malo nižje. Zdaj, kar se rear deltov tiče, jih rad delam z visokimi repeticijami, manj kilaže. Zdaj, ignorirajte moj prvi set tega, ampak ja, rad se držim do 12 repeticij. Tako da res tako fajn zažge, a ne. Tako da ja, ne vem. Tako grem še nižje za naslednji set, ali se hočem mečkam več repeticij narediti. Zdaj, če komu kaj pomaga pri rear delt fly, jaz se osebno rad bolj naprej nagnem in imam sedež čim višje. V tej poziciji tako zelo dobro začutim svoje rear delte. Iskreno še bolj optimalen način je, zdaj tukaj je malo nerodno tale ročke, ampak da imaš nevtralni položaj zapestij, greš tak. Takle mi je malo bolj smotano, no, moram reči. Sam nima pa tako dobesedno ful neudobno tukajle delati z nevtralnim položajem zapestij. Tako da ja.
Okay, na vrsti shoulder press je zdaj dejansko koliko potrebna je sploh ta vaja, ne vem, zato ker eni pravijo, ne, da če delaš ti dosti vaj s potiskom prsja, ne, da ti skoraj ne bi bilo treba delati ravno kakih vaj za front delte, ker že pri navadnih, ne vem, chest pressih pa to, kakršnikolih presih, a ne, se ti aktivirajo zraven front delti, ampak, glej, jaz jih vseeno delam, rad jih delam, mislim, da so kar taka solidna vaja, no. Tako da. Zdaj mogoče par nasvetov oziroma 2 nasveta za tako generalno shoulder press vaje, je, da jaz osebno imam zapestja oziroma pač roke, no, imam majčkeno izven širine ramen in da imam pozicijo sedeža oziroma pač recimo si predstavljaj, da če bi bila štanga takole, pač res, da je tako praktično malo naprej od nosa, da bi ti šla gor štanga, recimo to bi bil boljši primer, če bi to na Smith mašini pokazal, dejansko tak centimeter stran od nosa, recimo, da gre praktično direktno sam gor pa dol, čisto vertikalno. Ja, to sta 2 nasveta, saj tukaj nimaš ne vem kaj bolj zakomplicirati, no. Okej. Zdaj se pa začne
kar bi večina folka mislila, da tak legendarni amount of volume, a ne. Tak jaz za side delta, lateral delta, ne, delam, oziroma, pa niti ne pred kratkim, meni se zdi, da, ja, na začetku, kata, z začetkom kata se mi zdi, no, sem začel delati ogromno volumna za lateralse, pa se mi zdi, da se kar obrestuje, moram priznati, zmeraj sem si želel velike rame, zato ker se vsaj meni zdi, a ne, da nimam ravno najboljših genetik, a ne, kar se širina ramen tiče, nimam takih onih širokih ključnic, a ne, tako da hočem kompenzirati z grajenjem takih mastnih, konkretnih ram. Tako da ja, ponavadi delam dve vaje za lateralse, prva vaja je bolj tako za ogrevat, a ne, mislim, ja, no, ni tako visoko volumenska. Ta zadnja vaja, ta zadnja vaja pa, tam se ga pa pumpa, tam pa vsak set drop set. To najrajši delam z dumbbell raising. Zato ker lahko tam kar dosti cheatam, a ne, si malo pomagam. Tako da ja, gremo. Pa tukajle na tej mašini, a ne, delam jaz to z minimalno kilažo, ker če ne moje rame eksplodirajo, sklepe do vselega sfrdirajo takoj, spuščajo take malo čudne zvoke, no. Ampak ja. Tu pa tam še rad malo na pol repeticije delam, na hiter, tako da res fajn zažge.
Evo, zadnja vaja. Dumbbell lateral raise. 3 seti, vsak set drop set. In ja. Tu poskušam vsak set narediti po 15 repeticij. Zadnjih, po moje enih 5 repov, ni glih najlepših, no se res malo tak buncnemo, ne? Ampak, ja. Kaj veliko za filozofirati, to glih ni. Mogoče en nasvet, da se mečka naprej nagnete, minimalno, pa roke, a ne, da se malo bolj naprej, a ne, nagnete. To je pa praktično to. Ni treba zdaj z nekako veliko kilažo delati, jaz delam z 12,5 vsaka. Sem delal več, 14, se mi zdi, 16, ne vem če, ampak ti za sklepe, no, mi ni glih najbolj idealna, no. Evo, zadnji set. Oh, my body. To je to za ta gnar. Okay. En
post down hitter za rame. Mislim, edino, kar poznam za rame. Mogoče bilo tole. Kaj tajega. Ta se kar dobro pozna, no. Tak manjša ločitev od kaj je že lateralnih deltoidov od triceps, biceps tega dela je tako malo bolj ne ven, a ne. Za njegov fest je zdaj to na tukaj ima učinek pump. Pa tudi zelen, mogoče ni najboljši lighting. Mogoče tako naredim. Tako fajn, tako vsak taka nem tako satisfying je. Gre takole tako. Dober separation. Definicija. Kaj češ boljšega? Znači, dosti epanja. Vam je zdaj pouncno.